Mehanizacija Miller priporoča preizkušene in kvalitetne pluge Akpil, do 40% ceneje od konkurence. Plugi imajo različna varovanja in tudi različne izvedbe in seveda 2 leti garancije. Zelo ugodno lahko kupite tudi predsetvenike, ki so hitro zložljivi na 2,5 metra za transport. V njihovi ugodni ponudbi so tudi Cambridge vali, česala, podrahljalniki in rahljalniki zemlje. Vse to lahko dobite pri njih na Prevaljah, v poslovni enoti v Slovenski Bistrici in v poslovni enoti v Komendi.